končno je prišel ta skromen žarček Weber Summit E670. Skromno. Če smo že vsi nastepni, bomo pa tole zelo hiter odprli tole malenkost. Zdaj pa to se stavit, ne? Tole bo za pšanca pečit. Kup dela. Žar ima 6 gorilnikov, ki se lahko prižigajo posamezno, odvisno od količine oziroma ljudi, za katere jo pečemo. Da seveda se žar po teh gorilnikih ne poceje, imamo zaščitne težkotnike, ki jih razporedimo po celej površini. Namen trikotnikov je ravno to, da se ne poceja po eni strani in drugi strani, da se temperatura enakomerno razporeja po celi komori pečeni. In to je naša grelna oziroma kalna površina. Kalna površina, kjer bomo pekli. Štegaš mi da? Ravno to misli, da zadeva ni naštudirana. Vnoter namontiramo ljubilnik maščob oziroma posodice za ljubljenje maščob. Tole je nosilec za posodice, kamor se bo lovila maščobica. To pa še ni vse. Seveda, tukaj postavljeno tako. Poševno razstrajpo vodo. To je cedilnik, po katerem se steka večna maščoba. Potem še posodice se menjajo in tukaj nekaj steka, ko je posoda polna. Razumemo. Obično. Štekaš finto. Za osvetlitev gumbo gril uporablja 3 te velike baterije. Vidite, imamo osvetljeno. Štekaš finto. Zdaj vam pokazal še eno finto. In sicer notranjosti na te poličke je to vedno 4 nabodala. Ki so lahko priročno shrani na to. In zakaj so ta nabodala? Ja, zakaj, ki je res. Žar še eno finta, da vam pokažem. Če odpremo to površino, vidimo, da ta polička vsebuje nekaj prav posebnega. In to je nič drugega kot električni obračalnik kokoši. Tako to deluje. Nič lažjega. Imamo razstraj štangico, na katero lahko seveda nastavno namestimo bodalca. Seveda je zadeva na plin, kot sem rekel, in zdaj treba tudi odstupljati. Ključki ima tle. Zunaj imamo pa priročno obešalo. S trakom. In zavežemo. Štekaš finto. Imamo pa še eno zanimivo. Lastnosti sicer lahko gor namontiramo 2 paketa LED luči. In sicer poljubno po štangi z namenom osvetlitve v mraku zvečer, ker seveda ne bomo pekli popoldne vedno. Se bodo žurke zavlekle pozno v noč. Odpremo, imamo ključ. Sam ni vzel trenutno še baterij noter. V glavnem to bi bilo to.
žarček. Aha, to nisi še pokazal. Tukaj je pa še plin dodatni. Isto žge. In deluje.